Zdaj je bilo dosti take Slovenije, da hoče novo Slovenijo, da hoče državo, ki bo gospodarsko uspešna, konkurenčna v svetu, doma pa solidarna, socialna, varna, državo javnega šolstva, javnega zdravstva, državo, kjer verjamemo v pravosodju in o tem ne razpravljamo, državo, kjer spoštujemo demokracijo, medsebojno sodelovanje. In končno dobili bomo nasmehe na obraz ljudi nazaj. Hvala ekipi, Tele 50 dni ne je bilo izvrstnih, brez ekipe ne bi šlo, ne da so bili za mano, ampak so bili pred mano, od meni, to je njihovo delo, jaz sem samo to delo očitno neuspešno zaključil. In hvala se pa še v tem številu, jutri je nov dan, ne govorimo danes o koaliciji, nobeni, namreč najprej smo sami usedeli, pogovorili, kaj moramo zanaditi, potem pa naprej pogovori. Predsednik države se je odločil, komu bo podelil mandat, imamo izvrstnega predsednika in on je tisti, ki bo svojo nalogo pravil in njegov odločitev zame dokončil. Hvala lepa.